Živjo, sem Vesna in prebrala ti bom zgodbo. Vila. Na Gorjancih so prebivale v stare čase vile. Vile so bile prelepe, mlade deklice, ki niso poznale ne matere, ne očeta. Ljubiti in možiti se niso smele. Oblačile so se v belo tančico, ki jim je pokrivala vse truplo do gležnjev. Las si niso spletale. Padali so jim prosto do kolen z gostimi, zlatorumenimi kodri. Vendar so se pa jako marljivo česale in to vselej osarji. Takrat jih je človek najlažje videl, ker so bile tako zamaknjene v to opravilo, da niso zapazile, ali se nahajajo same ali ne. Človeške družbe so se bale in ogibale, da si ravno ljudi niso sovražile, ampak jim še dobro svetovale in jim v priliki rade tudi kaj dobrega storile. Peti so znale tako lepo, da se jih človek nikoli ni naveličal poslušati, toda ni jim bilo povšeči, da jih kdo čuje. Tudi ples so ljubile, ali gorje si ga tistemu, ki je prišel iz vedavosti gledat njihovo kolo. Živele so ob sadju, grozdju in gorskih zeleh. Ponavadi so samo večerjele, po dnevi pa niso drugače nič uživale, razen če jih je povabil kak junak in poštenjak, ki ni vedel, kdo so. Kdor jih je videl na plesu ali pri jedi in jih poznal, kaznovale so ga brez milosti. Ustrelile so ga v roko ali nogo, včasih tudi v obe roki in nogi, če so se prav hudo ujezile, tudi v srce, da je kar precej umrl. Pod zemljo so imele spravljene silne zaklade zlata, srebra in biserja in so jih varovale tako skrbno, da jih ni mogel nihče zaslediti in dvigniti. Če jih je našel kdo po naključju, niso mu prinesli sreče, ampak kvar in pogubo. Pravico z njimi okoristiti je imela samo nedolžna mladež. Sploh ni obranila človeka vilinske jeze nobena druga reč, kakor neuskrunjena nedolžnost. Večkrat so vile vzele svoje dragotine iz podzemeljskih kleti in jazbin in so jih sušile na kakem prisojnem kraju. Če se je nameril na nje nedolžen otrok, smel je ugrabiti brez kazni, kolikor je hotel. Grešnike so pa gotovo umorile. Kmetje so se vil po eni plati močno bali, po drugi pa tudi veselili. Kadar so se oglasile sejte, sejte, so šli sejat in seme jim je takrat vselej dobro obrodilo. Kadar so svetovale režite, kolite, vežite, koplite, berite, napotili so se še tisto uro v vinograd in pridelali so vina, da jim je zmanjkovalo posode. Najraje so imeli junake, ki so se borili s Turki in prelivali svojo kri za krščansko vero. Dokler so hodili v skoki v boj samo na Turke, so se prikazovale med njimi prav pogostoma. Velevale so jim, kaj jim je delati, česa se ogibati. Pomagale so jim v vsaki sili, posebno brižljivo pa so se ozdravljale rane iz vojne vrnivših se junakov. Dajale so jim piti vodo planinskih zeli, ali pa so jim obvezovale rane z dolgo neznano travo in ubogi bolnik je najkasneje v 3 dneh gotovo okreval. Ko so se pa v skoki podložili švabi in se po njegovem ukazu jeli vojskovati tudi s kristjani, so pobegnile srdite vile za vsele iz Gorjancev in zapuščeni vojaki so umirali od teh dob tudi za neznatnimi ranami. Samo ena vila je ostala na gori, da pazi na zaklade, ali niti ona ni hotela ljudem nič več svetovati, kdaj in kako naj prično kak posel. Tudi bolniki so jo klicali za ston na pomoč. Med uskoki je živel slavni junak Petrovič, ki si ni ogrdil rok nikdar s krščansko krvjo. Kadar je pridivjal besni Turčin, je padel nanj kakor ognjena strela. Zadržati ga ni bilo nobeno število sovražnikov in nobeno število krvavih ran. Če ga pa je klical švaba na boj proti kristjanom, se je prekanjeni junak potulil in legel v postelju. Kakor na smrt bolan je ležal in javkal v posteli po 2, tudi po 3 leta,
dokler ni pregrešna vojska minila. Lepa vila je to vedela in se v Petroviča zaljubila. Hodila je pogosto mimo malega hrama, v katerem je popival z pobratenimi sladko vojvodino. Petrovič jo je ogledal in povabil v hram, ne vede, kdo je in odkot. Pogovarjala sta se o marsikateri reči. Junak ni čul še iz nobenih ust tako modrih besed, kakor iz njenih, in na nobenem obrazu ni opazil še toliko cvetja in žive lepote, kakor na njenem. Čudno se mu je zdelo samo grlo mlade deklice. Bilo je tanko in prozorno, da se je razločila vsaka kapljica vina, ki je po njem pritekla. Po daljšem pomenku je začel Petrovič vilo izpraševati, kdo je in odkot. Ona mu je pa velela, da naj nikar potem ne povprašuje, če mu je kaj mari, da bi še kdaj z njo govoril. Junak ni vedel, kaj bi o ni mislil, ali ta reč ga je tudi malo skrbela. V vilo se je tako zaveroval, da mu je bila ostala ljubša od vseh deklet tega sveta, ko bi bil tudi izvedel, da je hči najsirotnejše beračice. Enako ljubezen je čutila tudi ona do njega. Samo dve reči ji nista bila všeč, da ga ni mogla najti nikoli brez društva, še veliko manj pa to, da so deklice tako zaljubljeno svoje oči vanj upirale in mu tako zmotljivo namigovale. Zgodilo se je, da je privihral v deželo zopet krvavi turčin. Petrovič je po junaški šegi udaril nanj in pobil veliko nevernikov ali pa tudi dobil veliko grdih in nevarnih ran. Na pol mrtvega so ga prinesli tovariši domov. Vila je hodila ljubimca zdravit. Prišla je vselej takrat, ko je spal, da je ni mogel videti. Lahko bi ga bila ozdravila v 3 dneh, ali ni hotela. Veselilo jo je, da ga more brez priče gledati, božati in obvezovati. Še bolj pa jo je veselilo, da ni bilo več zraven drugih deklet, ki so mu še prej tako sladko namigovala. Imela ga je rajši bolnega v postelji, nego zdravega v hramu. Tako je preteklo več tednov in mesecev. Junak je izgubil bolečine že prve dni ali vstati ni mogel, ker ga slabost ni hotela nikakor zapustiti. Petrovičeva mati je imela dosti opravil zunaj hiše, da vile nikoli ni zapazila. Junak je pa dobro vedel, da ga nekdo zdravi, ker je našel po spanju na ranah vselej nove obveze. Dolgo je premišljeval, kako bi spoznal svojega zdravnika in slednjič se je domislil. Ko je prišel čas, da bi zaspal, se je premagal ali je zatisnil oči, kakor da trdno spi. Vila stopi v izbo tiho, kakor duh in ga pogleda. Ker je mislila, da trdno spi, mu je izprala rane in mu položila na nje nove obveze, potem pa se usedla k njemu in ga začela premilo gledati in božati. Petrovič je vse to dobro videl in čutil. Uveril se je, da ga zdravi deklica, katero je gostil v hramu in ljubil. Izpreletela ga je groza. Le jelo se mu je dozdevati, da je ta deklica gorska vila. Pa v življenje bi rad dal, ko bi mogel izvedeti resnico. Postelje se je bil že tako strašno naveličal. Ko ga je prišla vila zopet obvezovati, je rekel, kakor da govori v sanjah. Še 3 dni bom trpel. Če mi ne odleže, da bi lahko vstal, vzel bom puško in se ustrelil. Vila je to čula in se prestrašila. Obvezala mu je rane z dolgo neznano travo, ki je junaka še tisti dan ozdravila. Petrovič je bil zdrav, ali ni hotel vstati. Vila je prišla drugi dan gledat, kako mu je. On se je pa zopet potajil, kakor da bi spal. Ran mu to pot ni več izpirala in obvezovala, ampak ga je dalje časa samo milo gledala in odšla. Petrovič skoči iz postelje in hiti za njo, ali tako pazljivo, da ga ni mogla videti. Šel je za njo najprej v vinograde, potem v goščavo. Na kraju goščave je obstal in se skril.
Vila je tekla k bistremu studencu, se slekla in skopala, potem pa zopet oblekla, ulegla pod lipo na zeleno travo in zaspala. Petrovič prikoraka z lahkoma k njej in jo gleda. Tako krasna se mu še nikoli ni zdela. Junaku začne srce utripati, rad bi se premagal, ali ni mogoče. Nagne se hrepeneče do nje in jo poljubi in objame. Vila se pred rami, skoči k višku in ustreli Petroviča v srce. Mrtvi junak leži pred njo. Ona zaplače in tudi sebe ustreli v srce. Ležala sta drug poleg drugega, kakor speči ženin, poleg speče neveste. Ljudje so iskali Petroviča noč in dan. Našli so ga šele čez nekoliko tednov, daleč gori na Gorjancih, pri bistrem studencu pod košato lipo, vsega gnilega in razjedenega. Poleg njega je ležala kepica snega. Ljudje so se začudili, ko so videli sneg v svetem Jakobu. Nihče ni pogodil, kaj pomeni ta bela kepica. Nihče ni vedel, da je ta sneg zadnji ostanek nesrečne vile. To je bila zgodba zate. Hvala, ker si in naj ti bo dobro.